krajevni dom v Artičah, takrat kot zadružni dom, je 19. aprila 1953 z opereto Planinska roža privabil številne obiskovalce. Na isti datum, 62 let kasneje, se je spet trlo ljudi, ki so prišli proslaviti temeljito obnovo svojega kulturnega hrama. Za dobrih 800 tisoč evrov vreden projekt je občina pridobila 526 tisoč evrov iz Evropskega sklada. Lahko rečem, da je bil narejen minuto čez 12, kajti dejansko to je bil zadnji razpis iz cele Slovenije neporabljenih sredstev in takrat je bilo sistem, kdo se prvi prijavi, prvi melje oziroma prvi dobi projekt, tako da smo mi dejansko 0-1 čakali na bencinski črpalki, na otočce in oddali projekt in seveda na koncu ga tudi bili odobreni. Ob predani vodi oddelka za družbene dejavnosti Nuši Hribar, ki je sodelavko ob polnoči čakala na bencinski črpalki Otočec za oddajo kuverte s prijavo projekta, gre zahvala tudi bivšemu občinskemu svetu Brežice, da so podprli obnovo tega doma in s tem sofinanciranje iz občinskega proračuna, je dejal župan. Dom je obnovljen tako temeljito, da bo brez večjih vlaganj vzdržal vsaj pol stoletja, pravijo v krajevni skupnosti. Če povem tako grobem, ne, da si bo lahko vsak predstavljal, če so ostale samo goli nosilni zidovi, vse ostalo pa je v celoti obnovljeno. To pomeni nova elektroinštalacija, novi se preko tlaki, novo stavbno pohištvo, da ne rečem nova ovoj okoli stavbe, spravo objekt je energetsko saniran, seveda do tiste mere, kar je bilo po popisu del. Lahko rečem, da je za naše koristnike ta dom sedaj v čisto drugačni, bi rekel, ima drugačno uporabno vrednost, nudi boljše pogoje za delo, tudi mogoče za kakšen razvoj novih dejavnosti. Teh je že sedaj več kot v sosednjih krajih, saj so Artiče od nekdaj znane po kulturi. Najmočnejše je kulturno društvo z svojimi sekcijami, se pravi tamboraši, folkloristi, pevci, močno tudi sadjarsko društvo, vse to sadjarsko področje in se tukaj vsako leto odvijajo na, bi rekel, dnevi Posavja, sadjarski dnevi Posavja, ker prihajajo že ljudje iz cele Slovenije. Dom veliko uporablja tudi nekaj metrov oddaljena osnovna šola. Zdaj so dobili nov pločnik z javno razsvetljavo in bo pot od šole do doma bolj varna. Ker smo mogli tudi obnoviti celotno pododerje, se pravi v dvorani, je nekoliko teh finančnih sredstev za sanacijo okolice zmanjkalo, ampak kljub temu smo se potrudili nekako, da smo z manjšimi sredstvi pa le primerno uredili to okolico. Zaključuje se tudi obnova krajevnega doma na Bizeljskem, a s tem tovrstna vlaganja v občini z 20 krajevnimi skupnostmi niso zaključena. Skoraj vsaka krajevna skupnost ima neki svoj dom, tako da imamo še precej dela, kar se tega tiče. Seveda večjih krajevnih skupnosti je to nekako urejeno, razen mogoče v Brežicah, kjer dejansko manjka en dom za društva. Imamo dom kulture, seveda nimamo pa društvenega domova. Imamo pa še kar precej, v tem trenutku, v letošnjem letu imamo predviden dom v Veliki Dolini, ki se nadgrajuje, delno tudi v Pečicah, tudi v Pišecah še treba narediti in še tudi ostale, tako da sigurno teh domov v prihodnosti na podeželje bo še potrebno, vendar tako velikega in pa tako temeljito potrebnega, kot je pa ta Vrtičev, pa ne. Tako kot Slovenija v Evropski uniji vodi po številu lastniških stanovanj oziroma hiš na prebivalce, najbrž vodi tudi po številu krajevnih domov. Naprimer Pečice imajo okoli 130 prebivalcev in svoj dom, enako Spodnji Stari grad, kjer se bo krajevni dom začel šele graditi. V Posavju je pred 5 leti ustanovljena zadruga Turizem v Zidanicah, ki povezuje 17 ponudnikov tega turističnega produkta. Od tega so v sevniški občini le 3. Interes je sicer večji, vendar je problem pridobivanja soglasij za dejavnost. Zavod KŠTM je zato na okroglo mizo povabil vse deležnike v projektu s poročilom državi za zmanjšanje birokratskih ovir. Milena Bregar je turizem v Zidanici kot dopolnilno dejavnost registrirala pred 4 leti.
Da smo do vseh papirjev in dokumentacije in uporabnih dovoljenj in tega prišli, smo potrebovali približno leto in pol, da smo vse te papirologijo uredili, je kar precej obširna, pa kar zakomplicirana za ene laike, to bi upajmo, da nas bo kdo kdaj uslišal in da bo za naslednje se to malček bolj poenostavilo predpise in zakone in ne vem to, mislim, da se te bo zasluženo veliko nagrado. Vse to jo je stalo okoli 8000 evrov. Ampak je pa nekaj, ki je treba tudi biti pošteno. Ne? Če bi imeli mi vse po vseh predpisih narejeno, potem bi to mogoče bilo tudi malo manjše. Za uporabno dovoljenje je potrebno imeti projekt izvedenih del. Običajni greh je, da pri zidavi malce povečajo kakšen prostor glede na gradbeno dovoljenje. Združenje Turizem v Zidanicah je na gospodarsko ministrstvo poslalo pobudo za olajšavo pri registraciji dejavnosti. Naj se priznava 10-odstotno odstopanje od projekta, gradbeno dovoljenje pa naj bo podlaga za uporabno dovoljenje brez projekta izvršenih del. Za tiste, ki so gradili Zidanico po letu 1967 brez gradbenega dovoljenja, ni enakega vzorca oziroma seznama postopkov za pridobitev uporabnega dovoljenja. Včasih je težava že prvi korak k legalizaciji, ker območje ni v prostorskem načrtu opredeljeno kot vinogradniško. Zdaj je priložnost za pripombe občanov, opozarja sevniški župan. Smo v fazi spremembe občinskega prostorskega načrta in vinogradniška območja so tista kritična. V slovenskem merilu zakon jih nekako ni razumel v polni meri, kajti v Ljubljani Zidanic niso vajeni, tako kot na Dolenskem in Posavju in je bila to za njih posebnost in sedaj tremo te orehe v prostorskem delu. Tisti redki v Posavju, ki imajo Zidanice registrirane za turizem, niso zadovoljni zasedenostjo objektov. Ne znamo se tržiti, ampak mislim, da je to tudi problem slovenskega turizma. Mislim, da imamo lepe stvari, lepo naravo, lepe objekte, fantastično vse in da je to problem, ne znamo se tržiti. Čeprav jaz sem vključena v zadrugo turizem Zidanica Posavje, potem smo z agencijami različnimi podpisovali pogodbe, na vsak sejem sem prve dve leti na vsak sejem v Sloveniji šla in reklamirala in tako naprej. Ja, velik problem je trženje in naše kapacitete niso izkoriščene. Na Dolenjskem je uspeh večji, ker so se odločili za drugačen pristop k trženju produkta. Zaupali so ga profesionalni agenciji. Mi smo zdaj v petih letih dejansko zelo zadovoljni z rezultati, tudi glede na to seveda, da je kriza, kljub temu beležimo zelo dobre rezultate, vsako leto je tam med 30% in 50% večji obisk, tako smo imeli recimo lani nekaj čez 3200 nočitev. Nekatere zidanice so zasedene tudi po 3 mesece, je povedal Matjaž Pavlin. 90% je tujih gostov, ti so zelo zadovoljni, knjige vtisov so polne pohval in preseškov. Posavci računajo, da bo več zanimanja za njihove zidanice, če bodo razna društva skrbela za spremljajočo ponudbo. Mi moramo skreirati tudi ponudbo okrog teh zidnic. Ni dovolj samo bivanje v zidnicah, to pa so pohodne poti, kolesarske poti in še druge dogodivščine. Definitivno povezovanje in med občinami in med ljudmi in med Slovenija je tako majhna, vse skup bi mogli nastopati kot ena taka fajn familija, se mi zdi. Ker imata Posavje in Dolenjska več tisoč zidanic, med njimi pa gotovo nekaj 100 takih, ki so po vseh kriterijih ustrezne, odgovor na pobudo o birokratskih olajšavah glede registracije dejavnosti pričakujejo najkasneje do jeseni. Posavske občine so se odzvale pobudi čebelarske zveze in po nasipu ob elektrarnah sedijo medovita drevesa. Akciji se pridružuje podjetje HPG Brežice, ki je v svoji drevesnici razširilo ponudbo čebelam ljubih dreves in grmov ter jih posebej označilo. Odkar je podjetje drevesnico z Rimša preselilo v Brežice, vsako sezono povečujejo ponudbo. Letos imajo vse od drevja, grmovnic in zelenjave. Za zasaditev drevja tečejo zadnji dnevi, pravi agronomka v drevesnici Zvonka Lovenjak. Sedaj je pravi čas, dokler pač rastlina ne začne vegetirati. To pomeni še nekje 10 dni za sadno drevje.
pa potem spet jesen. Ne? Drugače pa to, kar imamo pa v lončkih, mi imamo 90% stvari skoraj v lončkih, se pa lahko sadi celo leto. Moram pa še to poudariti, da ne bom pozabila, da smo mi v sodelovanju z Čebelarsko zvezo Slovenije letos pripravili tudi označili vse rastline medonosne z čebelicami, tako da boste potem lahko malo si pogledali. Imamo pa tudi, mislim, da 90% rastlin, ki jih je Čebelarska zveza dala na seznam medonosnih rastlin. Posebna ponudba je za tiste, ki imajo malo zemlje, a bi vseeno želeli obirati svoje sadje. Ravno imamo sadne drevje, pritlikavo, ki zraste samo do 2 metrov višine, od češenj, pa imamo hruške, kutino, breskve, marelice in stebričasto sadje. To je posebna vzgoja, ki tudi ne zahteva veliko prostora. Drugače imamo pa okrasnih grmovnic, ki cvetijo čez celo leto, od spomladi pa do jeseni. Bi bilo preveč, če bi se naštevala. V pripravi na dan odprtih vrat, kjer je za razpoloženje obiskovalcev skrbela godba Loče, je z drevesnico sodelovalo 5 šol iz občine, in sicer osnovna šola Brežice, Dobova, Kapele, Globoko in Pišece. V zameno smo jim pa mi bomo podarili drevo po lastni izbiri in jim tudi posadili, tako da bi potem lahko imeli celo leto pozoval, kako drevo se razvija, raste. Kar prihaja iz te drevesnice, vse dobro uspeva, je kvaliteto sadik pohvalila Marta Starec. Kar sem kupila lansko leto tukaj, sem zelo zadovoljna. Za skalnjak predvsem sem kupila rastline in bi se ob tej priliki zahvalila vsem tem svetovalcem, ki tako lepo skrbijo. Predvsem sem pa vesela, da so to avtohtone sorte, kjer najbolj so prilagojene našemu podnebju. Radi svetujemo, tudi če potrebno narišemo na črt, gremo domov pogledati, zasadimo, kar želijo, to dobijo pri nas. Včasih sva ženo hodila v Rimš, pa sva tam nabavljala, lahko rečem, da te naše avtohtone, krasne rastline. Zdaj sva pa tako zadovoljna, ker se je to predstavilo kar lepo v bližino Brežic. Drevesnica v Brežicah je blizu železniške postaje, kar omogoča obisk ljudem iz širše regije brez osebnega prevoza. Več ko bo drevja, več bo kisika. Še vedno pa ostaja problem kopičenja ogljikovega dioksida. Kako je obarvan svet glede tega škodljivega plina, nazorno kaže projekcijska krogla v svetu energije v Krškem, kjer so minuli teden udeleženci delavnic delali z ultrahitro kamero in gledali pojave na soncu. Ko gledate reklame za kakšno pijačo, se najbrž sprašujete, kako nastane posnetek vseh tistih mehurčkov in gibanja tekočine v kozarcu. Odgovor je ultrahitra kamera z 10.000 posnetkov na sekundo. V eksperimentalnici Sveta energije na aprilski delavnici niso snemali reklam, ampak so s pomočjo ultrahitre kamere spoznavali nekatere pojave. Ker sicer očem nevidni trenutki zaradi kamere postanejo vidni, so delavnico poimenovali Upočasnimo svet. Ta kamera v bistvu najde svojo uporabo v širšem spektru človeške dejavnosti, predvsem tudi v znanstvenih raziskavah. Moram pa tudi omeniti eno posebnost, na katero sem naletel. Sam pojav razumevanje strel, ki nastane v naravi, je bil s pomočjo te kamere uspešno razložen pred kakšnimi 15 leti. Takrat so namreč prvič naredili kamero, ki je sposobna delati milijon posnetkov na sekundo, in so odkrili, da pravzaprav pri prvi tisti ionizaciji zraka glavnina strele gre iz oblakov v zemljo, kot smo domnevali, ampak ne popolno do zemlje, namreč nastane še ena strela krajša, ki gre hkrati iz zemlje proti oblakom. In se tista dva kraka oziroma te dve streli se srečata tam na višini 30 do 40 metrov. S tovrstno posebno kamero se torej raziskuje in pojasnjuje, kar se je nekoč ugibalo ali predpostavljalo. Kamera najde uporabo vse posod, od razlage delovanja recimo eksplozivnih sredstev, strel, potem pri razumevanju v bistvu gibanja tekočin, pri v bistvu delovanju kakšnih turbin, do različnih v bistvu namenov. Ne. Seveda lahko uporabljamo tudi pri reklamah. Ne. Recimo zelo zanimiva uporaba te kamere v športu, pri analizi določenih gibov. Društvo ljubiteljev astronomije Krško pa je udeležencem delavnice omogočilo ogled sonca v beli vidni svetlobi.
S pomočjo tega teleskopa se lahko opazujejo sončne pege, dogodki na področju, ki ga zaznava naše oko. Z drugim teleskopom pa manjšim, opremljenim z oskopasovnimi filtri, pa se opazujejo flokole, protuberance, se pravi vse tisti izbruhi na soncu. Društvo deluje več let. Prej se je imenovalo Astronomsko društvo nuklearne elektrarne Krško, a so pred kratkim spremenili ime, da bi pritegnili širšo javnost. Aktivnih članov nas je približno 10, tisti, kateri imamo opremo, nas je manj kot 10, tako da si opremo med sebojno sposojamo. Dosti krat, kadar se pa zberemo, nas je preko 20 v zadnjem času. Več zanimanja za društvo je takrat, ko so napovedani izraziti nebesni pojavi. V preteklem mesecu smo sodelovali pri opazovanju in snemanju sončnega mrka. Sončni mrk je bil ob tej priložnosti posnet z dvorišča srednje šole, srednje tehnične šole v Krškem. Uspelo nam je narediti kompletni posnetek, celoten posnetek, 2,5-urni posnetek in smo ga skrčili na minuto 20. Kje lahko zainteresirani dobijo urnik opazovanj? Svojo prisotnost zunaj oglašujemo preko Facebooka, ki je tudi en bolj takšnih medijev, ki je tam moment najbolj brezplačen na trgu. Društvo ustanavlja astronomski krožek. Če bo dovolj upisanih, bo začel delovati v mesecu maju in do konca šolskega leta. Z novimi aktivnostmi pa bo nadaljeval spet v novem šolskem letu. Opazovalne in učne aktivnosti bodo potekale na področju globokega in v okolici, pravi predsednik društva. Kot smo slišali v prejšnjem prispevku, v športu za analizo gibov uporabljajo ultrahitro kamero. Primož Kozmus in bivši sovjetski svetovni ter olimpijski prvak v skoku s palico Sergej Bubka v svojih disciplinah nista iznašla posebnih gibov, sta pa imela posebne rezultate. Otroci na Senovem so bili navdušeni nad njunim obiskom. Srečanje olimpijskih prvakov se je začelo na stadionu, kjer poteka Kozmusova atletska šola. Ta zaenkrat vabi otroke niže stopnje k razgibavanju, v nadaljevanju pa bo usmerjena v treniranje metalskih športov. Primož je Sergeja Bubko povabil. Da tudi vidi začetni del kampusa in tudi kak bi lahko Mednarodna atletska zveza pomagala pri nadaljem razvoju. Kozmusove načrte od vsega začetka podpira občina Krško. Pomagali smo pri pridobitvi zemljišča, kot tudi pri gradbenih delih in tudi kasneje pri sofinanciranju ter nastopu za sredstvo športne fundacije. Skupaj je bilo vloženo ta center že cirka 200 tisoč evrov. Sergej Bubka je izrazil hvaležnost nad takim odnosom občine do športa. Well, thank you very much for great hospitality, because it's really great to be in your place, in your area, in your city, and of course to be in the home place of Primož, because he is great champion and it's really role model for athletics, for sport. Legendarni Sergej Bubka, več kot 30-krat svetovni prvak, je bil vzornik nekdanjemu članu državne atletske reprezentance Ivanu Kostrevcu. Ko je odprl svoj gostinski lokal v Dečnem selu v občini Brežice, ga je poimenoval Bubka bar in Sergej temu ni nasprotoval. Kvečemu je vesel zato, ker je povedal eno anekdoto, ker do zdaj je samo en prijatelj poimenoval psa po njemu, ne? Je rekel, no super, zdaj imam pa tudi svoj bar. Ne? Šampion je obljubil, da se bo v Dečno selo v Bubka bar oglasil ob svojem naslednjem obisku v Sloveniji. V enem od posavskih obzornikov smo predstavili 7 osnovnošolcev iz Šentjanža, navdušenih s podjetniškim krožkom na šoli. Tako so se uživeli v osvajanje znanja, da so ustanovili svoje podjetje. Bili smo na zaključnem dnevu krožka, ki je bil pravzaprav promocijski dan podjetja Šment. Pobuda za podjetniški krožek je prišla strani staršev, brezplačno pa ga je izvedlo podjetje KIN iz Sevnice. Mi smo imeli letos prvič podjetniški krožek in učenci so z velikim interesom sodelovali in sem prepričana, da bojo želeli nadaljevati tudi naslednje leto. To je bil pilotski projekt, ki sem ga zasnovala na svojih izkušnjah iz moje prakse in mojega moža. Pri tem je pomagal zelo dobro Luka Sacin,
ki sva šla z roko v roki, mladost in izkušnje. In sva oba zelo, zelo navdušena z tem našim končnim projektom. Otroke sva pripeljala do cilja, vejo zdaj, kaj je podjetnost, kaj je podjetništvo in če naj bojo kaka šola povabila, se bojo z veseljem odzvala. V krožku je prekipevala energija po novem znanju, tako da so se čisto po pravilih s poslovnim načrtom lotili iskanja ideje. Med mnogimi je prevladovala peka mafinov, treba je bilo poiskati najslajši recept. Vsak je naredil eno vrsto in pol smo eno uro se dobili in smo jih poskušali, potem pa smo se odločili, kjer bo in je bil ravno moj recept, je bil najboljši, tako da smo se odločili za tega in smo to spekli. Pomagala je pekarna Kruhek, ker je bil Danielin mafin najbolj okusen, je dobila funkcijo direktorice podjetja. Preostali člani so si razdelili druge naloge, od komerciale, računovodstva do stikov z javnostjo. Vse je teklo v dogovoru, v sodelovanju, kakor tudi izbira imena podjetja Šment. Veliko smo imeli idej, cel plakat, potem pa je nam prišlo na misel, smo nekaj, kaj imamo, šentjanški, pa imamo mafin, pa je vse ekološko, pa natur, pa še jabolka to pa smo uporabili, ne? Pa je prišel ta ime, pa še bolj tak navihanje, tako da je glih prav za nas. Zmagovalni recept predstavlja tako slasten, sočen mafin, da bi ga marsikatera pekarna z veseljem posvojila. A licenco je Šment zaupal domačemu turističnemu društvu. Dovolili smo jim, da bojo zdaj to našo idejo lahko prenesli in predstavili Šentjanš še z enim novim produktom. Vse sestavine za ta mafin prihajajo iz lokalnega okolja, tako kot sta jih podučila mentorja. Milena Krošelj je svoj program za podjetniški krožek predstavila županu. Ta ni pisan tako, kot je danes, ki ga učijo, potem učitelji se naučijo. To je le iz prakse in je bil izredno navdušen in mi je pokazal, da imamo vso podporo pri njemu. Starši kar niso mogli verjeti, da bodo otroci tako zares ugriznili v novo snov. Sprva sem bila malo skeptična, potem sem bila pa kar presenečena, kako so to zavzeto hodili v petkah na vaje, oziroma se kome čakali, da je prišel petek. No. Kjer je volja, tam je pot in uspeh ne izostane, je povedala Petra Škarja. V podjetniškem svetu se je proslavila svojo knjigo, česar nas niso naučili v šoli, ki jo je napisala z 19 leti. Nikoli nisi za nekaj, kar te veseli, ne premlad, ne prestar, je položila v srce mladim podjetnikom. Knjige dajo marsikakšno znanje, težko pa dobiš konkretne informacije. Če si podjetnik, če greš na samostojno pot, šola te je naučila enega sistema, resnica, neka realnost je pa drugačna. In sem želela knjigo napisati svoje izkušnje iz prve roke kot 19-letnik, ki se poda na samostojno pot. Poglavitno na poti k uspehu je zaupanje v svoje sposobnosti. Zdaj, prva knjiga, česar nas niso naučili v šolah, je bila napisana čisto za vesele. Iz srca smo, kaj dajmo vam, pa da vidimo, kaj bo. In so mediji in družba kot taka neverjetno dobro sprejeli to knjigo, kot nekaj novega, drugačnega, svežega. In takrat sem jaz razmišljala, nekaj na teh knjigah podjetništvo, dajmo v tej smeri kaj več narediti. Ne? Zdaj, druga moja knjiga, Ameriški milijonarji so spregovorili, je pa, nekomu ne se zahvalim, ampak je pa res neverjetno dobro bila sprejeta na tem trgu, tako da smo jo prevedeli in se prodaja že na kitajskem, hrvaškem, ruščino, angleščino, tako da je kratka jedrnata za vse zgodbicam in upam, da bo marsikomu pomagala. Mladim je treba čim prej povedati, da ustavna pravica do dela ne pomeni službe, ki jo mora zagotoviti država. Podjetništvo je večkrat nerazumljeno in zlorabljeno. Vidim težavo velikrat, da mladi so podjetniki iz nuje in ne iz želje, ampak tu si že vnaprej prisiljen na propad. Tu sem prepričana. Biti podjetnik, to si moraš res želeti. Tako, da se nekdo želi biti umetnik, nekdo si želi biti pevc. Če nimaš te želje, je škoditi podjetništvo samo zato, ker si prisilen, ker ne dobiš službe. Podjetniki iz Šmenta so pokazali, da so iz pravega testa, tako kot njihovi mafini. Lahko se bodo dobro prodajali. Všeč mi je, da se v tej smeri odvija, da se podpira mlade in da ni to več tabu tema. Ker ko sem jaz šla, pa tega samo 7 let nazaj, podjetništvo je bilo to neka čudna sfera za večino domačih v našem kraju, za večino sošolcev. Danes je pa to že nekaj normalnega in seveda, tu gre v pravo smer in sem zelo optimistična glede tega, no, kaj se bo še razvijalo v Sloveniji.
Podjetje Šment si za dobro opravljeno delo zasluži zaključni izlet. Kam bodo šli? To bomo pa spet en velik plakat naredili, pa bomo odločili. Šmentovci so bili svojo predstavitvijo tako navdušujoči, da bo podjetniški krožek v jeseni zaživel tudi na največji šoli v občini, to je v Sevnici. V Sloveniji preveč govorimo o krizi in mediji posvečajo več pozornosti slabim kot dobrim zgodbam, pravi direktor trgovskega podjetja Megadom. Z organizacijo tridnevnega hišnega sejma v Krškem so želeli pokazati, da kljub samo ljudje verjamejo v jutrišnji dan, gradijo in obnavljajo. Megadom ima trgovine v Krškem, v Cerknici in v Ribnici. V Krškem to je trgovina, na katero smo še posebej ponosni, da to tukaj vsako leto organiziramo hišni sejem oziroma mega sejem, tako kot smo ga letos poimenovali, zato ker to je letos postal en pravi sejem gradnje, obrtništva, vse za dom, primerno za slikopleskarje, suho montažo, obrtnike, za ljudi, kateri za hišne mojstre. Sodelujejo z več kot 150 dobavitelji, zato organizacija takega sejma terja dosti priprav. Mi skupnimi močmi, z našo mega ekipo, z mojimi sodelovcemi, kateri so najboljši, z našimi dobavitelji, kateri nam stojijo ob strani in so pripravljeni in narediti skupaj en tak mega dogodek, katerega popestrimo tudi z družabnimi dogodki. Povabijo zveneča glasbena imena. Tokrat sta bila to Vili Resnik in Tanja Žagar. Tudi mega golaž se je kuhal. Obiskovalce so ob ugodnejših sejemskih cenah razvajali še žrebanjem lepih nagrad. Od vrtalnika, pomivalnega korita, izolacije knauf in pa tudi mega nagrade. 100 kvadratov fasade Demit z obradnjo. Nagradimo naše kupce in obiskovalce, kateri kupujejo v mesecu aprilu v znesku nad 150 evrov. Direktor Megadoma verjame v pregovor, da se dobro z dobrim vrača. In vse preveč je negativizma v samih naših medijih in jaz mislim, da je ta hišni sejem, kakršen ta naš mega sejem je, prinese malo sonca na kljub slabemu vremenu, kateri je tale vikend napovedan v to okolje in računam, da bo prinesel neko pozitivno vzdušje tudi v to vašo ali pa lahko rečem našo Krško dolino. Emil Benčina prihaja z Ribnice, zato bo v njegovih trgovinah vedno prostor za dobre lesene artikle. Jaz obljubim, da vsak pravi Ribničan ima v svoji ponudbi vsaj leseno kuhavnico in to obljubim vsem gospodinjam. Kupujte leseno in ne plastično iz ovoza. Teme posavskega obzornika so za danes izčrpane. Nove teme in probleme odpiramo čez 14 dni. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.